Danes bo vreme precej slabo, možne so nevihte in plohe. Poglej skozi okno pa boš videla. Kakšno bo pa jutri vreme? Možnosti za nevihte so 50%. A pol bodo nevihte ali ne? Ne vem, vržo kovanc. Pa se je vse en. Upam, da bo naprej lepše vreme. Ja, jaz tudi. Na to ti bom pa poznala en vic. Ja, dej povej ga. Kaj ima skupnega oblaki in moški? Nimam pojma. Ko grejo stran, je svet lepo vreme. Za tiste pa, ki grejo v Mirabilandijo, jih čaka sončno vreme z nekaj oblaki do 31 stopinj. Vreme sta vodili Ema in Laura. Prisluhnimo intervjuju s Katarino Klin. Ali ti je všeč delo animatorke? Ja, zelo. Katera barva ti je najbolj všeč in zakaj je to rjava? Nisem rekla rjava, ampak okej, ne vem bo. Mogoče zato, ker me spominja na poletno barvo kože pa na čokolado. Ali imaš simpatijo? Ja, mami jih 1,7, pač boljš preveč, kot pa premalo. Ali raje hodiš po stopnicah ali se pelješ z dvigalom? Po stopnicah, ampak če si pa skuštran, je pa dobro iti v dvigalo, ker so noter ogledala. Hvala Katarine za intervju. Dej, a lahko zdaj že grem, prosim. Intervju sta vodili Katka in Liza. Sledi intervju z Niko neki na R. Ali ti je všeč delo animatorke? Ja, seveda. Katera barva ti je najbolj všeč in zakaj je to rjava? Sigurno ni rjava, ne seri. Ali imaš simpatijo? Se zgodi, ja. Ali raje hodiš po stopnicah ali se pelješ z dvigalom? Raje hodim po stopnicah, da ostanemo fit, pa na dvigalo se predolg čaka. Hvala za intervju, Nika. Ja, kada sem imela izbiro. Prisluhnimo naši novi pesmi Nimamo akordov. Sedeli smo na klopci v parku, pisali pesem o zelenem Marku. Prišel je Jure, rekel, dragi vsi izbrani, napište pesem o zdravi trani. Ta ne se to je, što se rekel na to, in nam predlagal pesem to. O Jure, mi nimamo akordov, Jure, odpeljali so se z bordom, Jure, ne zakaj so šli od nas, Jure. Nimamo akordov, Jure, odpeljali so se z bordom, Jure, ne zakaj so šli od nas. Predstavili smo se mi na morje, gledali smo žitno polje. Prišel je John, je rekel, kaj je to, poglejte raje v modro nebo. Kaj je fora, John, in tega neba, če akordi so ostali doma. Odpeljali so se z bordom, Johnny, le zakaj so šli od nas, Johnny. Mi nimamo akordov, Johnny, odpeljali so se z bordom, Johnny, le zakaj so šli od nas. Ko smo prišli nazaj v mesto, smo vsi, da se nam vročo cesto. Prišel je doma, rekel, kaj sedite, premakajte svoje line rite. Želim si pesem zelo močno, ki pa veste, gre tako. O, domar, mi nimamo akordov, domar, odpeljali so se z bordom, domar, le zakaj so šli od nas. Domar, mi nimamo navdiha, domar, preveč nam prepiha, domar, nekaj ostalo bo od nas. Domar, mi nimamo akordov, hvala, ker poslušate Radio Arkade. Slišimo se spet naslednjič.